Kako si se odločil za ta fakt? Ne vem, že 3 leta me zanima. Bolj po naključje, kot pa kaj, zaradi kaj ga rabim. Pa ti? Služba je zagotovljena, pa zanima me to. Pa ti? Veseli me to, pa rad programiram. Ja, to je edino, kar me približno tako zanima. Pa... Ja, ker zanimivo je, no, kar nekaj časa, že v osnovne šole sem vedno želel sem najeti. Priporočili so mi ga, pa tudi to me veseli. Sem že prej hodila na medijsko, tak da. Je nekaj drugačnega, drugačen način dela, nekaj sodobnega. Sploh za službo je zelo vredena, prej imaš odprte možnosti za zaposlitev. Ja, zanimiva področja. Ja, tak ne, zanimivo, malo sem gledal po internetu, na informativne sem bršel. Bilo zanimivo, pa sem se odločil, da bom šel to. Glede na to, da sem še prej hodil na serč, tako da tradicija se nadaljuje, pa tak isto smer. Kdo pa te je navdušil? Ne vem, sam sem nekaj brskal po internetu, pa sem pa prišel že v drugem letniku na informativni dan, pa se mi je zdelo ful vredu. Tak, mislim, to me zanima, pa sem izbrala ta faks. To sem se bolj sam navdušil, nisem. Recimo, da ja. Kdo pa? Starši. Kaj je kdo prej od njih študiral, kaj takega? Ja. Pa so uspešni? Dokaj, ja. Jaz sem hodila že na srednjo, sem študirala medijske. Tako da, to bi rada še naprej nadaljevala, ker me veseli. Moj oče dela na RTV-u, tako da mogoče se tam kakšna priložnost odpre. Jaz pa nič posebnega, pač veseli me. Ja, večja možnost zaposlitve. Česa te je strah? Ne vem, učenja. Nič česa. Kaj bi nas moglo biti? Ja, mogoče, ko je ta smer ne za mene. Ma, ni često, ni, ne, strah ni. Sem se že bolj kar ne navadil. Ja, teh predavanj od jutra do večera, da ne bo dovolj časa za vse. Podobno, ja. Mene vaje malo skrbijo. Če bom lahko dohajala, pa če bojo fej zahtevni profesori. Ja, da ne bi vse išlo tako, kot bi si želeli, ne. Nič, vrej. Yeah,